Kruh je simbol, prispodoba in hkrati tisti konkretni, pravkar spečeni dišeči hlebec, ob katerem se nam pocedijo sline, pek pa tisti mojster, ki samo iz moke, vode in nekaj dodatkov pričara eno najbolj tradicionalnih in najbolj spoštovanih sestavin naše prehrane. Samostojno opravlja različna dela, od priprave surovin za peko kruha, pekovskega in drobnega peciva, do gnetenja in oblikovanja testa, oblikovanja kruha in pekovskega peciva, peke kruha in peciva, skladiščenja in pakiranja izdelkov ter vzdrževanja strojev in naprav. To pomeni, da je njegovo delovno področje široko. Pek je močno iskan poklic s hitro možnostjo zaposlitve. Obiskali smo šolski center v Šentjurju, kjer so nam predstavili poklic peka. Ostanite z nami. Program PEK je triletni program, to je srednje poklicno izobraževanje. Traja 3 leta in se zaključi z zaključnim izpitom. Ja, pek vsekakor mora poznati sestavine, s katerimi vsakodnevno dela. To se naučimo tudi pri teoretičnem in praktičnem pouku. Mora imeti dobre ročne spretnosti, občutek za estetiko, kreativnost. Vsekakor lahko to delo opravljajo tudi gluhonemi. Ja, pri praktičnem delu lahko pride do kakšnih opeklin, zato mora biti previden pri peči, uporabljati zaščitne rokavice. Potem tudi kakšna vreznina se lahko zgodi z noži. Pač mora biti pač previden, upoštevati varstvo pri delu in pa seveda pri gnetilnem stroju. Pri praktičnem pouku pač izdelujemo različne vrste kruha in pa seveda pekovskega peciva, kot so pletenice, žemljice, potem pač v priložnosti pač velike noči sedaj izdelujemo zajčke, razne pletenice, potem za druge praznike parkljne, različne vrste kruha, naj bo to ajdo kruh z orehi, koruzni kruh, potice, kokosove, orehove, v glavnem pač z različnimi nadevi.
dijaki, pripravci niso lačni, saj vedno lahko poskusijo te izdelke, ki jih sami izdelajo, zato da znajo potem tudi to ceniti, kar sami naredijo. Zdaj bomo pokazali našega gluhega peka v službi, kakšno delo opravlja v svojem poklicu. You know.
Poklic peka ne smemo pozabiti, saj nas kruh spremlja skoraj od rojstva do smrti. Pregovor pravi, da kruha ne naredi moka, ampak roka. Glede poklica peka imajo gluhi veliko možnosti, da se zaposlijo v pekarnah, pizzerijah, v trgovinah ali drugje.